Dobrodošli na kanalu Boris Vene v seriji Moksha Energy Flow. Glede na velik odziv na nedavni skupni video, ki si ga je v kratkem času pogledalo preko 15,000 ljudi, sva se odločila narediti nov video z naslovom Ali je astrologija zares samo še ena obmejna znanost oziroma psevdoznanost? Lahko bi temu tudi rekli resnica o astrologiji, ali pa lahko rečeva astrologijo skozi zgodovino, Tudi. ali pa oboje skupaj. Tako da, Moksha, dobrodošla v novi seriji. Torej, tudi tokrat je seveda z menoj moja žena Moksha, kateri bom postavil veliko vprašanj in verjamem, da bo to zelo vznemirljivo potovanje. Se strinjaš? Upam, verjamem, Upaš? vem. Verjameš, zaupaš? Upaš, verjameš, zaupaš? Izbereno že, a ne? Ja, zdaj bi samo še rekel ljubiš, ne? Ja. Ampak, ok. Torej, pred začneva pa eno kratko opozorilo. Ok? Naj namen ni nikogar karkoli prepričevati, temveč le podati najne informacije in znanje, ki ga že celo življenje skrbno nabirava. Ta znanje oziroma informacije so plod številnih raziskav in potovanj po najbolj oddaljenih krajih, kot so Indija, Avstralija, Južna Amerika, ter bivanje in učenje od avtohtonih prebivalcev. V Indiji od gurujev, v Južni Ameriki od šamanov in tako dalje. No, drživa se modrosti znanega Antoni de Mela, ki je bil indijski jezuit, duhovnik, psihoterapevt, duhovni učitelj in avtor številnih knjižnih uspešnic. In bom po spominu citiral, kajti prebral sem njegove knjige že pred nekaj desetletji, še vedno navdušen in občasno na novo prebral, pa vendar je njegova modrost, sploh tega stavka ali več stavkov, postala del mene. In sicer pravi nekako takole: jaz samo žvrglim svojo pesem. Tisti, ki bo hotel slišati, bo slišal. Tisti, noče, noče. Oziroma je rekel, jaz samo plešem svoj ples. Tisti bo hotel plesati za mano, ga bo plesal. Tisti, noče, noče. Življenje tako preprosto ni. Ampak mi smo svetovni prvaki, da ga zakompliciramo. Je tako? Je. Je, ok, se strinjava. Jej! Jej. Ja, torej, če gremo naprej. Prejeli smo tudi komentar v smislu, da z astrologijo morda peljeva stran od Boga in resnice. To nikakor ni namen. Če imate svojo vero in vam pomaga, da živite izpolnjujoče in srečno življenje, potem se tega držite. Ne spreminjajte. Če ste zdaj srečni, pač vzemite kot malo druženje z nama in to je to. Ker pač mi da poznava tudi starodavno, ali pa se učiva, bom rajši rekel, so vse življenjska učenca, ne. To mi je bilo Anthony Robbinson všeč, CANI, Constant and Never Ending Improvement, da se pač vaš življenje učimo. Torej, poznava starodavno učenje svete šole, oziroma se ga učiva, svete šole geometrije. Za moje pojme je na primer meni najbližje Thomas Keller, ki je bil duhovnik in je kasneje svoje znanje nadgradil z ezoteriko. Rekel je takole, zelo nenavaden primer, ampak zelo zgovoren: če si za Hitlerja, potem mu daješ svojo življenjsko energijo. Če si proti njemu, mu zopet daješ svojo življenjsko energijo, kajti natančno ga moraš spoznati, da se lahko boriš proti njemu. Najna knjižna uspešnica z mojim kolegom Nik Grubiša je bila, lahko rečemo, nekje zelo globoka, zelo posvečena različnim religijam, veram in jih je imela namen združiti na višjem nivoju, ker v bistvu obstaja samo ena religija, lahko reka, religija srca, ena kasta človeštva, o tem bi lahko veliko govoril. No, pri tem je bilo najlepše, da so jo prebrali številni duhovniki. Eden izmed njih, ki ga zelo cenim in ima izjemno široko znanje, ter ima občasno zelo take zanimive raziskovalne debate, mi je na SMS zapisal, citiram: zanimivo,
prvo poglavje, ki sem ga prebral, govori o celotnem zaupanju, ki je dejansko podstat iskrene vere. 3 pikce, vejca, ki zmore ozdravljati, osmišljati. Prej na začetku sem ti že omenil, ne, zaupanje in tako naprej, ki sva imela, in sem na koncu rekel ljubezen. Ne. Mi v bistvu zelo velikokrat govorimo o besedi ljubezen, ampak jaz zdaj rečem, da pojma nimamo, o čem govorimo, še manj imamo pojem brezpogojna ljubezen. Kaj brezpogojna ljubezen sploh je? Ne? Jaz v bistvu temu veliko rajše rečem zaupanje v življenje. To nekje pač razumem tako, malo globje. No, torej, še to. Preden greva na prvo vprašanje. Po videu smo po elektronski pošti dobili, se pravi po najnem famoznem videu, smo po elektronski pošti dobili kar nekaj prošenj. Če bi Mokša naredila osebno, oziroma če bi ti naredila osebno astrološko karto, pa sem pozabila zadnjič povedati, da ti tega leta že ne delaš. Torej, sicer smo po mailu vsem sporočili, da tega že nekaj let ne delaš več, ker si se zadnje leta posvetila evolutivni astrologiji. No, evolucijska, to se sliši zelo globoko, tako da nedavno si na to temo imela intervju v reviji Zarja Jana, pa če slučajno bo koga zanimal, si lahko preberete na linku v opisu. Torej, končno, greva na prvo točko. Če greva na temo. Na socialnih omrežjih je bilo veliko komentarjev, kako si lahko vedela glede ameriških volitev, da ne bo šlo vse gladko. Omenila si, da ima Biden sicer močnejšo astrološko karto, vendar bo po tvojem mnenju zmagal Trump. Sicer so mediji že razglasili Bidenovo zmago, čeprav uradno še ni objavljeno. Vemo, da se je Trump pritožil in dela cela ekipa njegovih odvetnikov na odkrivanju baje največje goljufije v zgodovini ameriških volitev nasploh. Po nekaterih podatkih naj bi bilo Trumpu ukradenih preko 30 milijonov glasov. Torej, na nek način je Trump zmagal, čeprav morda ne bo izvoljen. Moramo ločiti. Eno je uradna zmaga, drugo je, rečemo temu, neuradna zmaga. Ali lahko za nas radovednejše, ko smo lepo pogledala, malce na kratko komentiraš situacijo? Politika je res ena zanimiva partija šaha. Ampak kako sem vedela? Nisem vedela, ker nisem vedeževalka, niti neka vidka. Preračunavala sem energijske linije. Zgodba še ni končana, razkrivajo se namreč luknje v sistemih in to je namen tega časa. Preden pa se sistemi spremenijo, pa nekateri tudi razpadajo, se mora pa razkriti in mi moramo prepoznati, kje nam ne služijo več. Oteženo pa nam je, ker ni ravnovesja moči, zato pa ne vidimo prave slike in potem podlegamo resnici glasnejšega, to je resnici z malim R. Vzmet se je pa sprožila in ne glede na to... Zdaj moram razložiti, kaj je resnica z malim R, no, pa z velikim R. Na kratko. Resnica z velikim R velja vedno in povsod in neizpodbitna. Tako, ja. Mali R, mala resnica je pa prilagodljiva. Ja. Okay, da zaključim, mislim, z odgovorom. Ne glede na to, kdo bo sedel na predsedniški stolček. Kot ni pomembno niti, kdo je dobil več glasov. Ustvarjali so se pogoji za razplet ene od bolj verjetnih energijskih linij. Ni pa ta še usidrana in še nekaj stvari se bo moralo zgoditi, preden bo ostala prevladujoča. Mislim, kar hudo temo sva začela za zdaj. Ja, ljudje so, po socialnih omrežjih je bilo zelo veliko odziv na to temo. Kako je vedela, kaj je naredila in potem normalno, da so prihajale prošnje, Mokša mi narediš lahko astrološko karto, ne? In normalno, tako si rekla, ti nisi vedeževalka, ti vidiš s pomočjo matematike, o čemer bomo še kasneje govorili, vidiš določene energijske linije, določene aspekte. Več je teh stvari, ja. Ok, to je to, na kratko. To je to, na kratko. Ok, prav. Ok, zdaj bi te prosil, če nam lahko predstaviš, kaj astrologija sploh je.
in kako deluje. Okay, zdaj gre pa k osnovam. Okay, jaz astrologijo vidim kot orodje za razvoj posameznika, kot za razvoj družbe in kot vsako drugo orodje ima tudi astrologija svoje prednosti in svoje pomanjkljivosti, tudi o tem bova recimo lahko kakšno rekla, ampak čisto po Wikipediji je astrologija v najširšem pomenu iskanje pomena človeka na nebu. Skuša razumeti splošno in specifično človeško vedenje z vplivi planetov pa drugih nebesnih predmetov, ker na nebu je še kaj drugega kot samo planeti. In preučevanje astrologije ne bi se začelo takoj, ko smo ljudje začeli zavestno meriti, beležiti in napovedovati neke sezonske spremembe glede na astronomske cikle. Torej, astrologija je ena veda, ki raziskuje odnose med živimi deli univerzuma. Tukaj bi spet morala razlagati univerzum in še ne druge pojme, ampak se jih ne bova danes dotikala. No, v glavnem del univerzuma je tudi naš duh. Tukaj se pa moram dotakniti majhne razlage. Ne kot duh, nekaj paranormalnega, nekaj, kar se pojavlja in straši, niti kot duša, ampak angleško duhu je spirit, se pravi naša esenca. Se pravi ne ghost. Gre za v bistvu esenco, ki se utelesi v tem snovnem svetu. Mi smo v bistvu energijska bitja. Vsak od nas ima eno svojo frekvenco, po kateri smo prepoznavni. Naprimer, moja se je v tem 3D svetu utelesila pač v tem telesu in odreagiram na neko ime. In nek priimek, imam pa tudi tvojo številko, vsi vemo. V glavnem, če povzamem tukaj še Teslin namig, da naj na svet gledamo kot energijo, frekvence in pa vibracijo, če ga želimo razumeti. Poleg tega je rekel še, naj spoznamo principe števil 3, 6 pa 9, da bomo lahko razumeli praktično vse. Potem je nekaj iz tega jasno, da gre v univerzumu za urejena, različna frekvenčna lovanja, ki nas kot posamezna bitja in kot en kolektiv povezujejo z enim univerzalnim jezikom. In astrologija je ta univerzalni jezik. Take stvari težko poveš preprosto, ampak... Saj imam nadaljevanje tudi vprašanje, ravno na to temo, tako da bomo poprečni smrtniki, razumeli. Tudi jaz vodim mednje. Se z nekje sem. Okay. Ali zvezde in planeti določajo našo usodo? Ja, sodobni astrologi menimo, da zvezde in planeti ne določajo naše usode, ampak so ogledalo osnovnih organizacijskih načel v univerzumu. Z drugimi besedami, eni osnovni vzorci se pojavljajo povsod, kot zgoraj, tako spodaj, poznamo iz starih znanj. Se pravi, torej v vseh njegovih delih in na fraktalen način. Zato vzorci, ki jih planeti naredijo na nebu, odražajo en utrip pa pretok osnovnih človekovih impulzov. Seveda pa so povezani, ker veliko bolj opažamo z osnovnimi silami narave. Fraktali, ko bi razložila fraktale. To so delci. Okay. Ja, prej sem že omenil, da v matematiki, v astrologiji še govorila in zdaj te čaka to vprašanje. Kakšno vlogo ima matematika v astrologiji? Ja, zanimivo, veš, da mi matematika v šoli nikoli ni ležala. Nekje dojela sem samo dečnjakinja si bila, pa faks naredila, pa magisterij, pa tako naprej. Res, nekako nisem bila doma v številkah. No. Nekje se mi je razkrila šele na fakulteti, no, tako bom rekla. Ja, greva k matematiki in tvojemu vprašanju. Matematično osnovo astrologije v bistvu vsak priznava in tudi sam sistem interpretacije. Gre za pač položaje planetov oziroma objektov na nebu, za kote med njimi, mi govorimo o astrologiji, o kvadratih, pač o opoziciji, ki se nanašajo na kote 90, 160, 120 in tako naprej. Zatakne pa se pri razumevanju, dojemanju astrologije, ko začnemo omenjati planete in zvezde stalnice, ki pač skozi tisočletja spreminjajo svojo pozicijo, položaj glede na Zemljo in zato pod nobenimi pogoji ne morejo vplivati oziroma na nas imeti vedno istega vpliva in to nam ne gre v glavo. In tukaj gre pravzaprav za napačno razumevanje.
Ker v planetih in zvezdah ni zapisana naša usoda. V astrologiji planete, zvezde in asteroidi predstavljajo osnovne pogone, motive, potrebe našega nezavednega. Se pravi, in te lastnosti, atributi, ki se izražajo v 12 znakih zodiaka, če je že dovidel ta zodiakalni krog razdeljen na 12 delov, se pravi od ovna do ribe, ti atributi pa so bili potem jim dodeljeni. Sicer pa vprašanje v razmišljanje, kdo poimenuje novo odkrite planete in asteroide z imeni starih in grških bogov, ki se jih že drži en določen arhetip, oziroma se jih že drži en močan mitološki pridih, astrologi ali znanstveniki? Samo toliko v razmislek. Jaz ti nam odgovorim na to vprašanje. Ne, se to ni bilo namišljeno tebi. Čeprav jaz bi rekel znanstveniki. Znanstveniki, res je. Ja. Okay. Zdaj me pa zanima sledeče. Ja. Ker na eni strani imamo religijo, na drugi strani imamo nasprotje znanost. Potem imamo New Age gibanje, potem imamo še kar nekaj različnih aspektov, če temu tako rečem. In zdaj v vsem tem šmornu, če temu tako rečem, me zanima, ali je astrologija samo znanost ali vključuje tudi mistiko. Moj pogled je, da v astrologiji ni mistike. Je zelo, zelo star informacijski sistem, ki združuje dimenzijo prostora in pa dimenzijo časa. In zato, ker sem po osnovni oziroma po prvi izobrazbi računalniški programer, to še danes marsikoga preseneti, rada rečem, da je astrologija veda, ki preučuje in razlaga kode v obliki enih specifičnih simbolov, po katerih se odvija naše življenje, pa tudi svet, v katerem živimo. In povezovanje teh simbolov je pa dinamičen proces, ki pa je bolj zapleten kot pa pri drugih jezikih, ker namreč vsak jezik ima svoj grafični zapis, ima neke simbole, jezikovna pravila, ki jih moramo spoznati, da lahko rečemo, da en jezik govorimo. In tudi svoj materni jezik, ali pa enega tujega, ki se ga naučimo, uporabljamo nekateri bolj, drugi pa manj, lahko rečemo dobro. Ne? In tudi astrološki jezik se ves čas razvija, dopolnjuje, širi, in tako kot druge jezike ga nekdo govori bolje, drugi slabše. Je pa značilno, razlika pa je za vse jezike, da jih ne sodimo, če jih ne poznamo, pa naj se gre za en govorjen, koden ali pa računalniški jezik, ampak jih sprejemamo kot en način sporazumevanja v nekem okolju. No, to mi je zelo všeč, ker je še v Svetem pismu ne sodite, ne bo sojeno. Tako, ja. Nekaj, kar ne poznaš, ne sodiš. Ja. Tako, veliko ljudi, ki je mogoče majčkeno bolj globoko v veri, religiji, kakorkoli to imenujemo, tako zgledan zviška na, ne rečemo, astrologijo. Ja. Ampak ravno v tem je poanta, kako boš govoril o nečem, kar ne poznaš. Ne? Tako da tole mi je bilo zelo všeč. In ravno zato, ne vem zakaj, ampak tukaj imajo ljudje težavo, da sprejmejo astrološki jezik. Ne? Nekaj, kar ne razumemo, vem, da se nečesa, kar ne razumemo, da se tega tudi bojimo. To razumem. Ampak v glavnem astrologija je, kar zadeva jezike, tukaj izjema in se je danes umeščena, kot si že sam rekel, kot psevdoznanost. Okay. Ja, ravno zaradi tega imam naslednje vprašanje, da mečkam bolj razloživa dva aspekta. En aspekt je, astrologija je pač tako nekaj neresnega, nekaj, ob čemer se zabavamo, te dnevni trači pišejo, danes boš pa najsrečal ljubezen svojega življenja. Recimo, če si bik, ne, in pa si biki srečen ljubezen svojega življenja, ne, in pa ljudem reče, da so biki, ne, če to verjamejo, ne. Ampak, še dobro, nimamo znaka osla. Ja, ne, sej si v redu. Zdaj pa, daj pa pogled mečka nazaj skozi zgodovino, oziroma nazaj v zgodovino. Kako se je razvila astrologija in kdo je pravzaprav uporabljal? Pri tem je zelo znan Carl Gustav Jung, da je pri svojem delu uporabljal, da je pri svojem delu uporabljal astrologijo. Freud, ki je bil njegov učitelj, je ni uporabljal. Mogoče lahko malo več poveš o tem. Sta pa oba znana po psihoterapiji. Ja, psihiatriji, psihoterapiji. Tako da
Ja, to, kar si rekel, drži. Ampak če greva glede Junga in Freuda, ne? Ampak če greva, kako praviš, v zgodovino. V predmodernih časih večina kultur ni jasno razlikovala med astronomijo in astrologijo, zato ker sta veljali kot eno. Recimo v starodavni Babiloniji, ki slovi po astrologiji, je ista oseba imela vlogo astronoma kot napovedovalca nebesnih pojavov in kot astrologa, ki jih tolmači. Potem, če gremo naprej v času, tudi v srednjeveški Evropi je bila splošno sprejeta, saj so bila astrološka besedila helenističnih in arabskih astrologov prevedena v latinščino. Potem v poznem srednjem veku pa je bilo sprejemanje ali pa zavrnitev astrologije najbolj pogosto odvisno od njenega sprejema na posameznem evropskem dvoru. Potem jaz se bolj zdaj obračam na ta zahodni svet, ker nam je pač bližje kot recimo Rusija in pa Azija. No, do 17. stoletja je potem veljala za eno znanstveno tradicijo in je pripomogla k razvoju astronomije. Bila je splošno sprejeta v političnih pa v kulturnih krogih, nekateri njeni koncepti pa so bili uporabljeni tudi v drugih tradicionalnih študijah, na primer kot alkimija, meteorologija pa medicina. Do nekje pred 170 leti je imela svojo katedro, poleg tega pa se nekoč zdravnik ni mogel pripeti naziva doktor, če ni poznal astroloških vplivov. Wow. Ja, tega danes v Hipokratovi zaprisegi absolutno ni več. Se pravi, po domače danes zdravnikov, ki bi obvladali astrologijo, jih ni ali pa jih je zelo malo? Ne, v zahodnem svetu jih ni. Oziroma zelo, malo. No, ampak tvoja mentorica na Keplerjem inštitutu je bila pa zdravnica, ne? Oziroma je zdravnica? Ja, ampak se ne ukvarja več z medicino. Ja. Z medicino, ja. Bog, zakaj ne? Glavno prišlo je do razkola in na zahodu se je ta večji razkol med astrologijo in astronomijo postopoma zgodil v 17. pa v 18. stoletju. Kaj se je pravzaprav takrat v družbi zgodilo, da je prišlo do tako drastične spremembe statusa astrologije? Boš verjetno vprašal, zato ti kar povem. Znanje je začelo postajati oziroma bilo je bolj dostopnejše širšim množicam. Ko pa človek začne razmišljati, ko imaš neko znanje, potem začneš razmišljati, spoznavati, kdo si, kam greš, in ko pride do globljih spoznanj o samem sebi, takrat človeka ne moreš več manipulirati. Zato je del znanja postajal vedno bolj prikrit. Se pravi, po domače, dobiš svojo notranjo moč. Ja, tako. The best guru is divine in you, se pravi. To je to, ja. Najboljši guru je tvoj. In zato so postale stvari vedno bolj prikrite, sploh tiste ključne, ki povežejo stvari skupaj. No, nekatere resnice, tokrat z velikim R, ki je vedno posod in neizpodbitno. Pa so se prenesle dobesedno, nekatere so se preoblikovale, nekatere pa so bile preprosto izbrisane, ker niso šle oziroma ne grejo v določen družbeni koncept. In tako so javno gledano namerno postopoma degradirala astrologijo in je danes pristala na ravni tračev in pa zabavnih revij. Ampak modreci so imeli znanje, pa so ta znanje skrili kam? V pravljice. Tako je, in v mitološke zgodbe. Tudi recimo sama Biblija ima to noter. Treba je samo malo drugače gledati, drugače brati, širšega zornega kota. Povsod se pravi, da so ti drobci ohranjeni, ampak so tako razdrobljeni, da jih je težje povezovati skupaj. To je bil namen. In zato so tudi ta znanja, velja kot gnostična, skrita, stara znanja, težko dosegljiva. Recimo take hude knjige se prodajajo po $1 milijon in praktično to znanje je, samo ni dostopno vsakemu. Ampak kakorkoli. A ni bilo zdaj rečeno, da v Vatikanu te knjižnice, starodavne knjižnice, da bo zdaj dostop do tega, da so lahko prebrali? To je nekako doziranje javnosti, tisto, kar se sklene, da se lahko. To je tako, kot recimo poznamo najbolj famozne dokumente CIA, vsakih 50 let se določene stvari razkrijejo. Jaz sem bila presenečena, recimo, ko mi je v roke prišel CIA dokument, ki je bil pač z dovoljenjem že razkrit, in sicer je pa zgodba o Adamu in Evi.
nekako v moj plafon tole ni šlo. Ampak pustiva zdaj, Ja, pa to greva nazaj obvezno. k astrologiji. Skratka, ostala sva na nivoju tračev, ne, pa zabavnih revij, ampak po drugi strani pa je še vedno prisotna v pravi obliki. Z njo se ukvarjajo ljudje različnih profilov, pa izobrazbe, pa nekatere metode, tehnike, ki so splošno v veljavi, nosijo vse astrološke koncepte, ne. In če omenim samo en primer, recimo tipologija osebnosti Myers-Briggs, ne, ta temelji na delih Carla Junga, ki se ga ravno omenjal, ima 4 glavne kategorije, ki ustrezajo astrološkim elementom ognja, zraka, zemlje in pa vode. In to teorijo osebnosti uporabljajo karierni svetovalci, pa življenjski kovči oziroma življenjski trenerji. Tako da Kje pa je tukaj eter kot 5. element? astrologija ima samo te. Okay. Ta 5. del dodaja pa še vzhodna Okay. veja. Astrologijo poznavalci omenjajo tudi kot matematiko naravnih ritmov. A razložiš še to malo? Ja, res, astrologija sledi naravnim ritmom, v tem je ves koncept, tukaj vsa zasnova. Ampak v sebi nosijo drugačen matematičen koncept, nosi v sebi astrologija drugačen matematičen koncept, po katerem računa sodobna matematika, ki je v splošni uporabi, če tako laično rečem, da spet ne greva bolj globoko. In ta deluje v okviru sveta, v katerem živimo. Če pa želimo pogledati onkraj njega, je pa treba razširiti ta matematični koncept. Kot sem že prej rekla, usmeril nas je Tesla, ne, ko je rekel, da so števila 3, 6 pa 9 števila kreacije, 12 pa je tako imenovano božje število oziroma število zaokroženosti, popolnosti. In samo čisto prvo število 3, en primer, ne, v naravi trojka tvori, 3 meseci tvorijo en letni čas. Recimo, če prenesem to v astrologijo, številko 3 predstavlja zagonsko, stalno in pa sprejemljivo modaliteto. Skratka, vse in tako jo velja za 3, 6, 9 in 12. Okay. Kako bi po tem konceptu ponazorila vidike energije in njenih frekvenčnih valov? Vse se dogaja z vidika energije, pa njenih frekvenčnih valov. Ne? Vse ima če pogledate eno nihanje, ima frekvenco, ima dvigovanje, en vrh, upadanje in pa dno. In zato se vse stvari v življenju ponavljajo, ne samo letni časi, tudi različne druge vplivi na daljši ali pa na krajši rok, ali pa kot radi mi rečemo, zgodovina se ponavlja. Gre za naravni cikel, za naravni ritem, za življenje. Raziskovalci ezoterike pogosto interpretirajo število 12. Na tem področju so številne polemike. Zadnjič sem celo gledal video, v katerem je v zaključku 2013 imela zelo nenavaden govor tedanja predsednica Evropske banke o mistični številki 7, povezan z astrologijo. Pa je link, če bo hotel kdo pogledati, link v opisu. Vendar vrniva se k številki 12. Zakaj je v bistvu število popolnosti, ne? Zakaj zaokroža stvar? Vesolje je večinoma iz ogljika izotopa 12. Gremo čisto iz enega konca na najbolj praktično, poglej koledar pa uro. 12 mesecev, 12 ur na 2 dela razdeljenih. Ali pa tole povezavo, imamo 12 apostolov, 12 plemen, to vse predstavlja 12 živcev, ki so okrog cerebruma oziroma mitološko boga. Skratka, kot sem prej rekla, to znanje je razdrobljeno ali fragmentirano po delčkih, nekje ga je več skupaj, nekje manj in v bistvu to je tisto, kar jaz sestavljam. Okay. Ja, kako pa potem deluje število, če si omenila na teh nivojih, kako število 12 deluje v našem fizičnem telesu? Ker zdaj si omenila mesece, pa uro. Ja.
Pa živce. Pa živce, ja. Imamo 12 znama, ne, po vrsti od ovna do rib. In recimo oven je, telesu imamo 12 sistemov, ki jih pač ti znaki zodiaka tudi predstavljajo. Oven je cerebralno-spinalni živčni sistem, bik je endokrini, dvojčka respiratorni, rak imunolimfni, leve kardiovaskularni, devica je prebavni, tehnica urinarni, škorpion je rekreativno-mišični, kozorog je skeletni. Vodnar predstavlja sistem 12 meridianov, koža pa kot naš zaznavni sistem in tudi največji organ konec koncev. In to gre potem še globlje, ne. Ampak recimo zdaj, če vzamemo eno znamenje, rečemo bik, endokrini sistem, kaj to pomeni? Je bik bolj občutljiv na ta endokrini sistem ali kaj v tem primeru? Ne, tu ne govoriva zdaj na posameznika, zdaj govoriva široko gledano, kaj predstavlja znamenje bika. Je pa seveda pol določene točke, lahko je človek ima tukaj lahko neko blokado, ampak se gleda potem, kot sva rekla, zunaj, tako znotraj, zgoraj, kot spodaj, se gleda samo ta njegov majhen fragmentek. Ja. Okay. Ne morava posplošiti, no, nikakor ne. To se v astrologiji velikokrat dogaja. Greva lahko številom 12 še na čustveni, mentalni in duhovni nivo, zdaj sva bila na fizičnem. Zdaj, lahko bomo tudi dali v link ali pa zadaj na slajdu prikaz, kako se vsak od nas razvija na 12 področjih oziroma igra različne vloge. In ta področja so, tudi če gledamo astrološki krog, imamo recimo hiše, polja od 1, 2, 3, 4 do 12. In prva 4 predstavljajo sem, imam, mislim, čutim, to se pravi, te so čisto notranje. Tukaj se razvijamo, igramo vloge na teh 4 področjih. Najprej zavedanje o sebi, o temu, da nekaj imaš, recimo otroci si začnejo puliti igrače, ne? Potem začneš razmišljati, čutiti. No, potem pa se človek obrne spet navzven, to je spet en val, ne? In njegove začne spoznavati organizacijo, analizira, uravnoteža in potem se zopet vrne, se spusti po valu navzdol in se spet ponotranji in sicer se ukvarja s tem, kaj on pravzaprav želi, kaj razume od tega, glede na to, kaj je čutil, kaj je organiziral, kaj je od zunaj delal. Potem gre pa še enkrat iz sebe ven, s tem raste tudi zavest, z vsakim področjem raste človekova zavest, ko gre zopet ven, ko mu je jasno, kdo je, kaj zna, kaj želi in potem, ko svojim znanjem koristi drugim. In z 12. poljem se pa potem, ali 12. hišo, se pa zaokroži evolucija človeka, ko postane kompletno bitje, ne. In motiv oziroma učna lekcija 12. hiše je verjamem oziroma zaupam. Tukajle dodam, zanimiva je rutina, ne, kako se vsi izogibamo rutini, kako je to, kaj je s tem. Vse naloge namreč, vseh teh 12 se med sabo bolj ali pa manj ali pa težje povezujejo. Nekatere so nam bolj v izziv, ene nas navdihujejo, druge pa se nam ne zdijo nič posebenega in zato tudi dolgočasne. In to so tiste rutinske zadeve. In teh se radi utepamo, ker vsi rečemo, nekatere, ki jih dobro poznam, rečejo, da jim kradejo čas, ker jih odvračajo od izzivov. Ampak ravno to so področja, ki jih mi obvladujemo. V njih smo dobri, v njih so naše prednosti, ampak v njih ni nobenega izziva in so nam zato tudi dolgočasne. Ampak ker so to naše prednosti, ki jih potiskamo na stran, ostanejo neizkoriščene, mi pa tudi več energije začnemo polagati v stvari, ki zahtevajo več energije, se pravi stvari, ki nam ne grejo preveč dobro, vlagamo v področja, ki so bolj napeta. In to energijsko neravnovesje potem povzroča stres, nezadovoljstvo, pa tudi bolezenska stanja, ne. In zato marsikdo v horoskopu, ko recimo ima noter rutina, imej rutino. To je zdaj različno kaj, ampak to od posameznika, ampak gre za to, da moramo rutino spoštovati. Tukaj so naše prednosti, naše kvalitete in tudi način, pogoj za bolj stabilno življenje. Okay. No, prej sva rekla skozi zgodovino, ja. Ne? Kdo vse je astrologijo
uporabljal, malo sem že rekla, od Junga. Ampak zadnjič sem večkrat odtipkal o astrologiji, kdo uporablja, in mi takoj pač skočila ven spletna stran. Se bomo dali ta link v opisu. In sem videl, ker večinam je znano, da so astrologijo veliko slavnih ljudi, da jo uporabljajo skozi zgodovino. In kdo so to bili? Ko samo tipkaš, vidiš Shakespeare, Dante, Konfucij, Pitagora, Twain, Emerson, Newton, Einstein, Platon, celo more. Potem tudi bivši ameriški predsedniki, kot naprimer Franklin, Roosevelt, Reagan, celo J.P. Morgan, ameriški prvi milijarder, izrekel: Millionaires don't use astrology, billionaires do. Se pravi, milijonarji sploh ne uporabljajo astrologijo, če bolj natančno rečemo, bilijonarji pa ne naredijo ene poteze brez tega. Ja. Tako da, mogoče še ti imaš tako, kakšno majčko bolj skrita imena, ki ne skočijo ven, tako so ta skočila. To so te, ki so nekateri od teh uporabljali astrologijo, nekateri so se sami ukvarjali z astrologijo in res njihovih citatov je polno na internetu. Ampak ja, poglejmo nekaj astrologov skozi čas, spet samo iz zahodnega dela, ker nam je pač zgodovinsko bliže. Recimo Anglija, pa malo časovno, če se pa vzpenjam, da začnemo daleč nazaj, je John Dee. To je bil znanstvenik, astronom, matematik. On je bil astrolog kraljice Elizabete I. On je imel zelo velik vpliv na dvoru. Je pa, mislim, zakaj je zanimiv, ker se rekel take naj izpostavim, ker je bil tudi kraljičin vohun. In potem, ko so pač nastala dela o Jamesu Bondu, se ga je prijel naziv kraljičin agent 007. Opa. Nekaj, kar se splošno ne ve, ne? Imate pa tudi na netu, na internetu pač njegova slika in še pač drugi podatki, ampak to je to malo iz kulisja njegovega življenja. Recimo na francoskih tleh, majhen kasneje, Jean-Baptiste Morin, ta je bil sicer zdravnik. On je bil pa velika avtoriteta v astrologiji, to je pa 17. stoletje, on je bil pa dvorni astrolog in sicer kar Ludvika 13., 14., potem je imel zelo velik ugled v družbi francoske kraljice Marije, pa švedske kraljice Kristine. In ko se je razširil glas o njegovih dobrih astroloških predvidevanjih, ne napovedovanjih, ampak predvidevanjih, ga je v službo vzel še kardinal Richelieu. Se pravi, Armand Jean Duplessis de Richelieu. Ne znam francosko, ampak to je njegovo celotno ime. Ali pa recimo že bolj v sodobnih časih, v Ameriki, ZDA, 40-letno prakso je najbolj znana, najbolj izstopa Evangeline Adams. Ona je imela slavne stranke, recimo Enrico Caruso, ali pa poslovnež, ki se ga že omenil, John Pierpont Morgan, sta bila njene stranke, in ona je tista, ne J.P. Morgan, ki je izjavila, da milijonarji niti ne rabijo astrologa. Ker na internetu je pa kao, da je J.P. Morgan to rekel. To je v bistvu ona, njena izjava, ki pa si je v bistvu nekje John Pierpont Morgan. Čekaj, ampak kjemu letu je to bilo približno, oziroma stoletju? To je bilo v 20. stoletju. Okay. Ja, v glavnem milijarderji pa ga, ja, v glavnem, leta 1914 je bila obtožena za zavajanja in obtožena prevar in je bila tudi privedena pred sodišče. Ja, zaradi svojega dela. In je sodnika prosila pač naj v svojo obrambo, naj dovolj demonstracijo pač svojih veščin na nekem naključno izbranem horoskopu. In sodnik je dal horoskop svojega sina in pač po tolmačenju, ki ga je ona naredila, je ovrgel vse obtožbe proti njej in izjavil, da je astrologija znanost in ne prevara. Domnevam, da se sodnika prej ni poznala niti z njegovim sinom. Ne. Wow, to je pa močno. Daj mi, pa ti dokažem. Tako, ja. To je eden takih zelo odmevnih primerov in rekla, dokaj sodoben. Potem v 70-ih letih prejšnjega stoletja pa se je začela razvijati psihološka astrologija. Jung je njen značilni predstavnik, pač švicarski psiholog in psihiater. Jung je že leta 1911 Freud opisal... To sem prej čakal, da še rekla psiholog in psihiater. Ker je to malo več, ker veš,
Meni je kolegica Darja razložila, ki je psihiatrinja, kakšna velika razlika je med psihologom in psihiatrom. Mi se zelo šlampasto pogovarjamo, drži. Tako. No, v glavnem, že leta 1911 je Freud opisal, da je v preučevanju horoskopa odkril pot k človekovi psihi in je potem astrologijo redno uporabljal pri svojih pacientih. Naredil študijo odnosov med zakonci, v katerega je v to študijo vključil 486 parov in v katerih je ugotovil značilne statistične povezave med posameznimi planeti in aspekti med partnerji, med tem, kar se je v odnosu dogajalo. In to svojo študijo je štel za eno svojih najboljših, pa najbolj naprednih svojih del. Pa recimo še enega, Michel Gauquelin, ta je umrl tik pred iztekom stoletja ali pa tisočletja, 1991, če tako rečeva. On je bil pa velik pristaš znanstvene srenje in strogo kontroliranih raziskav. Zato je zanimiv. Ne? In on se je v bistvu lotil študija astrologije zato, da bi jo ovrgel kot znanost. Lotil pa se je preučevanja horoskopov glede izbire poklicev. In najprej je odkril, da je Mars na določen način aktiven v vseh kartah, se pravi v vseh astroloških kartah profesionalnih športnikov, in to se še danes imenuje Marsov efekt. No, potem je raziskoval dalje in odkril še skupne značilnosti še za druge poklice in je pravzaprav na mesto, ker je bil njegov prvotni namen vrgel astrologijo kot znanost, je pravzaprav potrdil. Ja, ravno. No, toliko nekaj takih imen. Ta 13. vprašanje, ne? Pa še vmes so bile med vprašanja 13 veva, ki so pri simboliki števil, ne? 12 je rekla tisto, ampak 13 je pa tista število ljubezni, čeprav v Ameriki je to nesrečno število. Ne? Ja. Tako imenovane. Jaz sem rada 13 in nimajo 13. nadstropja, ampak v bistvu po starodavnih znanjih je 13 srečno število oziroma število ljubezni. Torej 13. vprašanje, kako lahko astrologijo koristno uporabimo? Vemo, da to ni šloganje, temveč se na osnovi določenih aspektov lahko vidijo globine vsakega človeka. Ja. Vsakega človeka. Odgovor je na to, kdo smo, zakaj smo taki, kot smo, zakaj se nam kaj dogaja, katere talente smo že razvili in potenciale, ki so pripravljeni, da se razvijajo, pa tudi dokot lahko v življenju sežemo. To bo dala astrološka analiza, to je neko izhodišče za obisk astrologa. Je torej v pomoč, ko se znajdemo na kakršnem koli razpotju, ko izbiramo karierno pot, se odločamo za menjavo službe ali pa ko začnemo partnerstvo, ko želimo osnovati družino, se poročiti, pa tudi glede zdravstvenih vprašanj. Širše gledano pa odkriva globalne trende in trende razvoja človeštva. To je tisto, kamor mene vleče bolj. Skratka, prispeva k temu, da postanemo boljši človek, boljši starš, prijatelj, sodelavec, šef, skratka pomaga nam presegati sebe. Se pravi, presegati svoje lastne sence. Tudi to, nasploh iz sebe izvleči en maksimum. Nekdo mi je po astrološkem razbiranju, tako sem jih jaz imenovala, rekel, da bi moral priročnik o sebi dobiti že ob rojstvu, ker bi naredil veliko manj napak, se manj iskal, prej našel, dobil več odgovorov. Pri starih ljudstih si ga dobil. No, kakorkoli, danes ljudje iščejo in nekateri pridejo do astrologa, ne vem, pri 60, 70 letih, ampak kakorkoli, vedno se izkaže, da odgovori pridejo šele, ko si pripravljen nanje. Astrologija res zahteva določeno stopnjo zavesti. Tako je. Ja. Prava astrologija. Tam je všeč, to je tako, kar je globoka starodavna misel, glede na to situacijo, ki se zdaj dogaja, da smo mi toliko neskončna zavest, da nikoli se nam ne more zgoditi nekaj hujšega, kot smo mi sami. Se pravi, se ne more ustvariti, nekdo nam ne more narediti nekaj močnejše, kot smo mi sami. Ker smo pač ta brezmejna zavest in to gre zelo skupaj s tem, kar si rekla. Globoko je bilo. Ja. To je bilo zelo globoko. Gremo malce na sprostilno temo. Kakšna so pa tipična vprašanja, ki jih astrologi dobivate, oziroma bom bolj rekel dobivajo, ker ti si pač zdaj
Ja, ta drugih tipična nivojih. vprašanja se nanašajo, bom rekla, kar nekje v tem vrstnem redu, na kariero, na denar, na ljubezen, potem ločitev in afere, otroke, potovanja in tekmovanja. Ni veliko ljudi, ki bi želeli pogledati globlje. Pravzaprav me še nihče nikoli me ni vprašal, naj mu povem, kako lahko bolje živi. Večina želi, da astrologija potrdi, kar je že v njihovih glavah. Ljudje namreč pri astrologu iščejo potrditev in so zadovoljni z astrologom, če jim jo da. Kadar pa jim astrolog reče kaj, kar ni v konceptu njihovih prepričanj, potem pa lahko reče, ta astrologija je kar nekaj. No, k sreči, glede na to, da te stvari zelo dobro poznam, ne, etika je tale zelo pomembna. Ja. To je etika v bistvu temelj, ker dejansko, tega sicer nisem imel v planu reči, ampak mu vsem rekel, ti si mi rekla, pač, ko si delala astrološke karte mojih določenih poslovnih partnerjev in prijateljev, ne, da pač se tukaj kaže, da bo ta oseba odšla, in potem si še njegovi ženi naredila in sam počrtala, da takrat je treba biti previden. En datum sem počrtala. Ja. In potem se je to zgodilo. Ne. Pa zdaj v bistvu je bila spet ena podobna situacija, ki si že pred dolgim časom naredila, ki si pač tej osebi tega nisi povedala, da je zdaj čaka huda zdravstvena preizkušnja. Ja, tebi sem rekla. Ja, meni si rekla, jaz sem pa rekel kolegu, ki pač se pozna z njo, in mi tudi sam rekel, da je to neverjeten, koliko je to res. Ne? In tako, recimo, tisti primer sodnika, ki je od svojega sina dal astrološko karto. No, zdaj mi pa povej, što so tiste stvari, ko te res pretresejo v esenco biti, kaj lahko vidiš. Ti v bistvu lahko vidiš praktično, kdaj bo nekdo odšel, praktično vse vidiš, ne? V tej karti noter. V večini horoskopov se lahko vidim, ampak v te stvari se ne spuščam. Ja, zato sem pomenil etiko in tega nikoli ne rečeš. Prvi izpit, ki je bil na študiju astrologije, je bila etika. Od tukaj se je štartalo. To veliko pove, ne, kako pomembna je astrološka etika. Ja, sej, najmanjkoli pozabil, ko sem te vprašal, ker si šla pač po magisteriju delati faks astrologije, ko sem te vprašal, če primerjaš, ne, koliko je težavnostna stopnja magisterija in astrologije, si rekla, da je v bistvu na magisteriju narediš izpit, pozabiš, pri astrologiji pa narediš izpit in na ta prvi izpit naložiš znanje drugega izpita in polagaš praktično vse skupaj. Pač in tretji izpit in vedno... Nisem študirala smeri drugače, ker bi rabila neko kompleksno znanje, ne vem, kot mogoče v medicini ali pa morda v pravu. Tako, to je pošteno povedati. Tako da pač moj študij je bil drugačen, ker sem v bistvu rabila določene segmente znanja osvojiti, astrologija je pa celotna taka, da se gradi. No, to je super. Ja, koliko klient, če tako rečem, lahko blokira astrologa pri izražanju oziroma interpretacije njene oziroma njegove astrološke karte? V bistvu me sprašuješ po omejitvah, ne, strani astrologa in klienta. Ampak ker pač sem jaz ponavadi na drugem koncu mize, ne, da naj najprej povem omejitve v bistvu astrologa. Ne. Se pravi, kot prva tista značilna, astrolog ne sme uporabljati nekih predlog. In če nekdo dobi predlogo, naj jo vrže v koš, ker je neuporabna. Ne. Razen če se uči, kaj je v astrologiji. Ne. Potem druga naj bi bila, da se astrolog ne sme vplivati na človekovo odločitev. Namreč recimo primer, ne, vidiš v karti, da bo prišel v vezo, ki ni še družina, niti neki formalno otrok, ampak veš, da je ena oseba že starejša in ne želi otrok, drugi pa je veza razpadla ravno zato, ker ni mogla imeti otrok. In zdaj bo ta par imel otroka. Kako to povedati, kako to zapeljati, da ne vplivaš na odločitev o obstoju veze? Vem, ker je bil moj prijatelj.
No, o tem ne bomo govorili. Govoriti se pravi, da govorim, kup je tega. Skratka, ko ste naredili astrološko karto, ne, si ti meni rekla, jaz tle ne vidim nobene ovire, da imate otroka, pa nekaj let ga niste mogla imeti. Pol leta po tista mi je pa zanosila. Ne? Ja, no, ampak kakorkoli. Gre za način, wow. Ti ne smeš vplivati. Zdaj moraš pa človeku te stvari tako povedati, da senzitivno in če ni, jih tako da v bistvu on na način dvigne svojo življenjsko vibracijo in da tista blokada, ki je nekako odpade, se stopi, razrahlja, bi lahko tako rekla. Odločiti se mora sam. Okay. Ja, predvsem za to gre, ne? Ti ne smeš vplivati. Mislim, zato tudi astrolog ne sme napovedati. Zato sem prej poudarila, ne? Da se ne napoveduje. Kaj se bo zgodilo. Sploh recimo kakšne smrti, ne? Ampak samo pozovemo k previdnosti, recimo v katero smer naj se človek gre, če gre za zdravstveno vprašanje, ga usmeriš v to smer, ne malo pazi na zdravje, ko se tudi z njim pogovarjaš. Skratka, mu poskušaš na nek način ga usmeriti oziroma opozoriti, ne pa nikoli pa direktno, ne? Ne vem, so bile, recimo, moji mami je ena šlogrca, vedeževalka, ne vem kaj, rekla, da bo umrla, ko je bila stara, ne vem, 60 in še neki. In je ženska živela v strahu, ne vem. Živi še danes. Ampak danes je pa stara 80 in je vse v redu. Ampak kaj je to vplivalo v tistih letih, kakšna škoda se je zgodila, kakšni pritiski. Pa tudi, če ne bi šlo za smrt, lahko bi bilo karkoli drugega. To so tisto, kar te definira in to ni v redu. No, tle pa lahko razumemo, zakaj so nekateri ljudje tako jezni, ker če ti nekdo napove, šloga iz kave, ti že šlogala, ti boš pa prvi 62 letu umrla. Jaz se spomnim takrat, ko se je bližala temu letu, je že kar odštevala, še 2 leta, še 1 leto. In sem jaz takrat rekel, pa pusti nekaj, roze. Rekla je, da bo kar izginila, ne? In potem se je bala, recimo na Pokljuko, nekam v gozd, kamorkoli sama, da pač je ne bi našli, ne? V glavnem, je pa treba za to astrologa, marsikdo mi je v glavnem rekel, da mu je žal, da je preveč govoril ali kakorkoli, da me ni boljš poslušal, ker mora brati in poslušati med vrsticami. Ampak se ti si zmeraj posnela, takrat si še to delala. Vedno sem zapisala in posnela. Pa zapisala si praktično se vsakmu knjigu od njegovemu življenja napisala. Tako da človek lahko tudi kasneje poslušal. To bom pa pri omejitvah klienta potem povedala. Se pravi, pomembno je, ker v bistvu klient oziroma človek pri astrologu niti ne ve, da je fajn, če astrolog prej pogleda karto trenutka oziroma ure, ko se boste srečala, kajti iz te karte vidiš, kakšno sporočilo v resnici daješ temu človeku, po kaj v resnici prihaja, pa tudi vidi se, kaj ta človek tebi prinaša. Vedno, ko nekdo pride, gre za izmenjavo nekih energij, ne vedno samo denarja. Ne? Vsekakor pa najbolj kočljiva stvar omejitev strani astrologa je pa interpretacija astrološke karte na način, da jo bo človek razumel. To je pa najtežje. In rab enega posrednika, da prevaja. Včasih rabiš prevajalca, ker ljudje smo si različni in to je pravzaprav tisto, kar je, moram pa reči, da je to mogoče neki dar, ne vem, te stvari se pa težko naučiš, ne vem. Česa prevajati? Ne prevajati, da ujameš to energijo človeka, da mu predaš sporočilo, ki ga mora prijeti. Ker, kot sem rekla, človek prek astrologu želi nekaj slišati. Ti mu moraš predati sporočilo, ki pa ni vedno v tisti smeri, kamor pač človek rača. Po domače, človek je prišel pa vsem drugo sporočilo, kot pa tisto vprašanje, ki jih ima. A bom imel veliko denarja, a bom dobil službo, bom našel ljubezen svojega življenja, ampak čisto kakšno drugo sporočilo. Dajva pa pogledati, če tukaj je bilo 5, mislim, da je strani astrologa še ne 5 strani klientov oziroma človeka, ki pride. Eno je percepcija posameznika, kako na neko situacijo gleda. Namreč z višjega nivoja, pa kakorkoli si bo kdo zapel v to ali ne, z višjega nivoja nič ni dobro in nič slabo, vse je samo izkušnja. Ne bom to razglabljala, ampak gre za percepcijo posameznika, to je lahko omejitev. Potem naslednja je, da moraš imeti do astrologije en resen pa zrel pristop. In če ga imaš, potem dobiš tudi take odgovore. In če ga imaš, pomeni, da premoraš tudi dosti modrosti v svoji glavi, da potem veš, katera dejanja, katere akcije, ki jih boš naredil, so pametne in katere ne.
Potem tretje je sprejemanje posledic potencialnih odločitev. Namreč zavedati se je treba, da imamo svobodno voljo, svobodno možnost izbire, medtem ko je pa svobodna volja nekaj drugega. No, daj to razloži. Dajva to pustiti za drugič, ker je mogoče malo širša tema. Ampak naj rečem samo to. Svobodna volja, svobodna izbira. Ja, imamo možnost izbire. Tako, vsi gremo po eni večpasovnici in lahko menjamo vozni pas. Se pravi, če je v enem odnosu namenjeno, da dobimo neko določeno izkušnjo, potem jo bomo. In če mi za to vemo, potem se ji bodisi lahko izognemo, začasno izognemo ali pa jo umilimo s tem, ko zamenjamo vozni pas. So pa tudi stvari, ki se jim pa ne moramo izogniti. Ne? Tudi to je. Še tle lahko zajmido globoko. Zato pa v glavnem, potem kot četrta bi bilo slepo zaupanje astrologiji, ne boš verjel, ne samo, da ljudje vprašajo za službo, tudi če bo popravljeni stroj popravljen, ali pa, ne vem, kakšni tak hecni primer, kdaj lahko rečem šefu za povišico, ampak v roku 14 dni. Mogoče take priložnosti 5 let ne bo, ampak v roku 14 dni. In pač v roku 14 dni dobiš omejitev, in pač najdeš najboljši čas, potem pa nazaj razočaran odgovor. Rekel mi je, naj pridem čez 2 meseca, da zdaj trenutno zaradi poslovanja ne more dati odgovore. Ja, ker jih hoti siliti, to ni njih slepo zaupanje astrologiji, ampak tudi, se razume. Namreč vedeti treba, da astrologija predvideva verjetnost dogodkov, ki so že v osnovnem zapisu oziroma v osnovni astrološki karti posameznika. In da se uresničijo lahko samo tendence, h katerim je oseba že sama po sebi nagnjena. Tudi nezavedno, predvsem nezavedno bi lahko tako rekla, se večji del je v nas nezavednega kot pa zavednega. En primer, če je nekdo družinski človek, pa mu varnost domačega ognjišča zelo veliko pomeni, ta ne bo izkoristil enih ugodnih vplivov, da bo zamenjal službo, za katero se bo moral sicer za boljši denar voziti 1 uro dlje na dan. Če pa obratno, da ni družinski človek in mu je kariera pomembna in kolikor se on teh vplivov zaveda in tudi dela v tej smeri, takrat pa lahko te vplive izkoristi. Se mu bojo omogočili, da se bodo stvari lažje manifestirale. Mi smo kreatorji in mi kreiramo ves čas, kreacija pa uspe samo, če je fokusirana in ta fokus je ključen. Večinoma pa ljudje smo zmedeni, zdaj bi eno, zdaj bi drugo, potem pa zmanifestiramo kaos. In tukaj ti noben astrolog ne bo pomagal. Okay. Prosim, še razložiš, kako astrologija razlaga energijo po vseh 7 dnevih v tednu, oziroma 7 dni v tednu. To je ena taka, luštna stvar, ena taka osnovna uporabna stvar stran astrologije. Ugodne frekvence po dnevih, namreč vse je gor dol, vse je gibanje, valovanje, tako kot dan 12 ur energije naraščajo, sredi dneva so na vrhu in potem začnejo upadati. To je treba nekje upoštevati, ampak nekje ponedeljek je za družinske in čustvene zadeve, ko se učimo sobivanja z drugimi. Torek je za akcijo, sreda za komunikacijo, razne transakcije, potovanja. Četrtek, kar naj bi počeli na ta dan, gre proti uspehu, da se širi, da prinese en pozitiven rezultat. Zdaj, kaj je dobro, kaj je slabo, spet tukaj ne bomo diskutirala, ampak prinese rezultat. Lahko pogledate, recimo, kdaj se stankujejo za ukrepe, ki nam jih zdaj dajo, kdaj nam jih podajajo. Skratka, spremljate življenje, kaj se zgodi na kakšen dan. To si zadnjič o nulu točno povedala, kdaj bojo ukrepi. Takrat je bila tako imenovana črna luna in na tisto črno luno se... No pa še naprej se vedno, gre v istem tempu. Petek je potem dan za rekreacijo, veselje, uživanje, sobota je dan za počitek, nedelja pa je družinski dan za vitalnost, za skupne uživanja in pa praznovanja. Tako nekje grejo skozi teden te energije, pa treba upoštevati pač tudi ure, frekvenco samega dneva, amplitudo dneva, Hvala, Mokša. To je bilo zelo izčrpno.
verjamem, da se strinjate z mano. Prepričan sem, da bo za marsikoga navdih, če pa se bo ob ogledu morda komu porodila tako imenovana sveta jeza, da smo kaj takega rekla, kar ne bi smela, je pa kozmos, življenje, vesolje že poskrbel, da sem ravno imel en članek v reviji Zarja Jana prav na to temo. Torej, priporočam, da se v tem primeru preberete moj članek, oziroma rad rečem naš, ker smo mi tim, ker smo ekipa. Najnovejši članek je bil, kot rečeno, objavljen v reviji Zarja Jana, ki razloži, kako je jeza energijski naboj in kako se lahko zelo konstruktivno uporabi. Link na članek v opisu, dobili smo zelo veliko pohval, tako da, če boste utegnili, tudi če se vam ne bo porodila sveta jeza, priporočam, da si preberete. No, če so vam to vrstni video všeč, potem nam stisnite na všečak, kakor temu reče moj sin, oziroma najin sin, ne? Ja, In se... Moraš imi reči, najin sin Aleks, ne? Ja. Zdaj sem tako nesrečen rekel, da moram povedati, da ima oba prvi zakon, da sva 33 let že skupaj, tako da, kar se tega tiče, nima, saj ne da povedala, kakšnih otrok še drugje, ne? Torej, stisnite kakšen všečak, kot pravi Aleks, in se prijavite na kanal Boris Vene, ter kliknite na zvonček, da boste obveščeni, ko bo nov video objavljen. Seveda bomo tudi veseli kakšnega konstruktivnega komentarja, ne? Se pravi, kot si prej rekla, ne? Pač določen stvar ne kritizira, če jo ne razumeš, naredite raziskavo in tudi to, kar sem videl, vse povedala, dala bova kar nekaj linkov, naredite raziskavo, ne rabite nama nič verjeti, pač vzemite kot informacijo. Vaša odgovornost je, da raziščete naprej, če vas zanima, če vas pač ne zanima, pa upam, da so bili to eni taki prijetni trenutki v najini družbi. Ne? Tako da hvala ti, srečno in se vidimo naslednjič. Na kanalu Boris Vene, z naslednjim videom. Ja, povej, kakšen video? Jaz ne vem, kakšen bo naslednji video. V seriji Moksha Energy Flow, dejavniki, od katerih zavisi naša prihodnost. Zdaj je bilo pa že jasno vidno, za naprej vidno. A jaz kaj ne vem. Ne, vse se hecam, sva se dogovorila. Tako da, hvala lepa, srečno in se vidimo naslednjič. Dio. Svidenje.